Lepo in prijazno vas pozdravljamo, gledalke in gledalci, ob spremljanju današnje oddaje Pogledi svetniške skupine naše Velenje na dogajanje v mestni občini Velenje. Z nami dva sogovornika, Jože Hribar, vodje svetniške skupine naše Velenje v svetu mestne občine Velenje. Lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljena tudi ti, moram pohvaliti lepo obleko. Hvala enako. Ja, ni za in kaj. Pa Andrej Kmeti, član svetniške skupine naše Velenje v svetu mestne občine Velenje, tudi vam lep dober dan. Dober dan tudi vam. Zdaj, naše Velenje, mesto črnega zlata, so te majčke ponovno zdaj na voljo pri vas? V bistvu se jih da tiskati in prihajajo. Pred tem bojo kape, smo dali tudi kape izdelati in je tudi ljudje navdušeni. Naslednja zadeva so pa spet majice. Ne moramo se tega izognati. Ljudem so všeč. Tem veliko obveščate tudi na vašem Facebook profilu, kjer ste zelo, zelo aktivni, je treba priznati. Ja, moramo biti. Ne. Ljudje nas morajo opaziti. Vedno več imamo sledilcev, ogledov, nekje mesečno preko 100 tisoč. V današnji oddaji bomo povedali več, kaj se aktualnega dogaja v mestni občini Velenje. In če začnemo z zadnjo 26. redno sejo sveta mestne občine Velenje, kaj konkretno ste obravnavali največjo težavo, ki vidite? Ja, prosim, ja, največjo težavo, ki jo tukaj vidim, je zopet podraženje odvoza odpadkov, oziroma dolgo ga že ni bilo, ampak vse glede na to, da se vse viša standard življenja, se je zelo v zadnjih mesecih zelo dvignil, mislim, cene vse je dražje in zdaj, na konc koncu so pa še podražali odvoz odpadkov, se pravi pup. In to mislim, da pride na družinskega člana 50 centov na en zabojnik, ne. Se pravi, da približno 4 do 5 evrov bi se naj poznalo pri položnice. Ne. Glede na to pa, da izračunamo, koliko je gospodinstv v Velenju, pa damo to krat 5, pa dobimo kar neko veliko cifro. Ne. No, jaz bi dodal nekaj, ne, da to ni odvoz ravno odpadkov, ampak surovin. Ne. Mi ločujemo prebivalci, steklo, papir, plastiko, to niso odpadki. To je surovina, ki jo nekomu prodajo. Ne. Pred leti so nam rekli, da če bomo ločevali odpadke, bo odvoz cenejši. Pa ni tako. To gre za vse tri občine, tako mestno občino Velenje, občino Šoštanj in tudi občino Šmartno ob Paki. Da. Ampak konkretno, če zdaj lahko poveste, točne številke? Čisto točnih, ne, zdaj čisto odvisno, koliko je gospodinstvo. Se pravim, članov gospodinstva, se pravi 50 centov na en zabojnik. Se pravi, če so trije zabojniki, pa če so trije člani, se lahko zračunate. Ne, se pravi, evro pa polna osebo gor. Ne. Kakšno je vaše stališče do tega? Ja, jaz mislim, da gre spet za nepotrebno podražitev s tem, da spet podpiramo znanega velenjskega zasebnika, ki ga občina že podpira 15-20 let in mislim, da je to nehigijensko. No, kot razlog so pa navedli te podražitve, ne, energentov in vsega, ne, tako da je kar kočljiva zadeva. Jaz bom rekel, glede na to, da je zdaj vojna v Ukrajini, je to, bom rekel, enih 70% samo vojnega dobičkarstva. Pa ne govorim zdaj za ta problem, ampak nasplošno. Ne. Sploh pa vemo, da se recimo, ne, v Italiji mafija več ne bavi z drogami, s prostitucijo, ampak da se tudi v Italiji mafija zdaj ukvarja za smetmi. To je največji biznis trenutno. Pa so se ljudje že obrnali na naše Velenje s temi težavami, problemi, da jih to pesti? Ja, zdaj zaenkrat še ni bilo, ker še ni bilo te prve položnice. Ta položnica za prejšnji mesec je še postaremo, ampak mislim pa, da bo naslednja ja, že... Ja, bo pa pohnalo. Bo že više. Ja. Kaj se torej obeta na tem področju? Lahko pričakujemo, da bo vseeno mogoče ostalo na isti ceni? Dvomim, to zelo dvomim, da bo to na isti ceni ostalo. No, mislim, da se bo to s časoma še držilo. Ja, jaz se strinjam z njima, ja. Če se dotaknemo še enega pilotnega projekta, ki je bil na Rudarski cesti v Velenju, gre za 14 dni, ja. Ne, malo zaprtja ceste, pa prometna posebna ureditev. Ja, no, to je pa pač spet ena izmed pogrtavščin te občinske uprave, ki je pač izpadla totalno slabo, ljudje nezadovoljni, kaos prometni v mestu,
pa tudi izgovori so bili iz trte zviti, ker sem jaz pač gledal neke starejše papire, da so to pripravljali že 5-6 let nazaj, ne, strategijo, da bi zaprli to rudarsko cesto. Da to ni bilo iz danes na jutri, kot so se izgovarjali, pa testno, ampak očitno, ne vem, imajo za tole prometno ureditvijo hude in težke probleme. Ampak rečeno je bilo, da preizkušajo, kako deluje ta rodarska cesta drugače, pešcem in kolesarjem, stanovalcem in obiskovalcem prijaznejša rodarska cesta. Ja, mogoče prijaznejša res do pešcev in okolja, ampak neprijazna pa do vozniku tisti, ki dnevno migrirajo v službo in nazaj za svojimi avtomobili. Naprimer, jaz osebno sem potreboval pol ure več do doma. Ja, težava je, Velenje je edino večje mesto v Sloveniji, nimamo obvoznice, ne? In zaprejo še cesto čez središče mesta, ostane samo še v bistvu Kidričeva, ker to cesto talcev so pa že tako zložali, da je v bistvu nemogoče tam tovorni promet, da poteka. V bistvu, da so zamašek naredili, da mislim pa po kmečki logiki bi mogli vedeti, da bo prišlo do tega, ne? Pa toliko ljudi, ko je to sodelovalo pri projektu in jaz ne vem, da niso to se znali zračunati, mi smo na to opozarjali 2 tedna prej, da bo točno do tega prišlo. Torej, opazovali ste dogajanje na rodarske ceste v Velenju, pa me zanima, kako bi vaša svetniška skupina naše Velenje razbremenila pretok prometa, torej na te rodarske cesti? Ja, dokler ne bo voznice, nimam okej. Okay. Jaz bi še recimo nazaj razširil to cesto talce. Tudi tam je totalno smisel, da je pločnik širši kot pa cestišče. No, mislim, pa to nikaj na svetu ni. To je bedarija. Enako razmišljam. Cesta talce je res tudi zelo oska in sam se dost vozim tam in tudi z motorjem vidim, da je oska. Ne? Že to je ravno za en avtomobil prostora, kaj šele za nek tovornjak večji. Tam bi mogli en del pločnika ukinati in samo na eno stran, da se vse preseli in bi bilo mogoče malo boljš. No. Vseeno pa predlagate, da se ljudje poslužujejo, da hodijo peš, da kolesarijo? To absolutno. Yes. Narediš veliko za svoje zdravje tudi. Ne? Ampak ni samo težava, ne? Ni težava samo v tem. Ne? Dostava. Ne? Tam so trgovine razne in dostava je onemogočena tovornemu prometu. Ne? In zato prihaja do zastojev. To je težava, ne? In jaz ne vem, da jim pač more naša stranka to razlagati, da ne more kar zapirati ceste, da iz danes na jutri. Znate pa v svetniški skupini naše Velenje tudi pohvaliti, kar je vredno pohvale, če pogledamo zdaj pred nami vroče, brezskrbno poletje. Velenje je znano po organizaciji številnih odmevnih kulturnih, športnih, zabavnih prireditev. Ogromno jih je letos napovedani skozi poletje. Ja, upam, da bo vreme izredno lepo, da se bojo vse prireditve dogajale na visti. Bom pa tudi malo, ne samo pohvalil, bom tudi malo skritiziral, pa ne organizatorja ali kakorkoli, ampak skritiziral bi projekt Vista. Tako je. Samo ta projekt drugače kot organizacija, pa to je res pohvalno, da se je nekaj začelo dogajati, ampak o prvem odežju, da skor koga tam strese ali pa ubije, je pa že malo čudno. Ne? Se pravi, glede na to, kako ložek je bil v to visto dan, bi lahko ta vista bila izpravna in kdo je dal uporabniško dovoljenje za to, ne vem. No, jaz bi dodal to. Vsi vemo, prejšnja dva mastodonta, lepa dodelana, ki jih ni več, so jih zamenjali z tistimi dvema spakama. In, no, nekako tako zdaj deluje tudi ta vista. Odet, ne. To je spaka, trenutno neuporabna, dokler to ne bojo dokončali. Vse, ideja je bila dobra, ampak slabo speljana. Oba sta med odličnimi organizatorji raznih prireditev in dogodkov, veste, kako se to dela. Koliko truda je vloženega konec koncev v organizacijo nekega dogodka, ne? Ja, to je izredno, to je treba celo paleto nekih ljudi imeti okoli, se pravi od ozvočenja do luči, do postavitve, do vsega in res pohvalno, da se je začelo dogajati in da se trudijo na tem področju, vendar sam prostor je problem. Niso problem te koncerti, problem je organizatorje, prostor. Organizatorje, ne? Ja. Težava je bila, da
pri gradnji niso upoštevali stroke, torej glasbenikov. Noben ni vprašal nobenega glasbenika za kakršen koli na svet. Kje vidite rešitev? Kaj se lahko naredi pri Visti? Ja, Viste ne moramo podreti, bom povedal. Treba jo je prilagoditi koncertom, nima dvigala za invalide, razgledna ploščad, a invalidi nimajo dostopa. Mal držuje, ne moreš gor, ti drsi. V bistvu je velik kiksov, ampak to se da popraviti. Ne? Ampak mislim pa, da jaz več, če bomo kdaj mi na oblasti, ta arhitekt nima več kaj početi za našo občino, ker je, to je totalni zmazek. Kaj bi pa jaz naredil, ne visti, jaz bi pa zadnjo steno, tisto, ko je odprta, bi jo dol zaprl. Se pravi, da bi koncert potekal za steno, ker takrat, ko veter piha proti Visti, odnaša glas in se to slabo čuje, ko pa piha od jezera sem, ne, je pa to malo drugače, pa zvok nese čez celo Velenje. Ne. Tukaj je zdaj problem, ta veter in oni bi mogli točno neko steno narediti tam, da do tega ne bi prihajalo. No, recimo konkretno zdaj v Velenju se obeta 72 poletnih dogodkov, med njimi več kot 13 velikih koncertov, pa poletni kino, stand-up, večeri, salsa pod zvezdami, številne delavnice. Torej, je mesto priložnosti, kjer se najdejo zabave, sprostitve za mlade po srcu. Treba samo to rešiti na Visti, tako, kar ste vi zdaj omenili. Tako, samo projekt Vista, govorim samo v tem odru, ne? Samo v tem govorim. Drugače pa kot organizacija, kot prireditve, to je pa pohvalno. In, sej pa prireditve ne potekajo samo na Visti. Ne? Sej so tudi v centru. Tudi sam bom v soboto sodeloval v galeriji Velenje na poletni noči muzejski. Posob, jaz to je pohvalno, ne, dogaja se. Ampak Vista je pač zgodba za sebe, ne bom rekel zgodba kiks, ampak vse se dajo kiksi, se dajo popraviti. Moramo biti pozitivni, slabo je naredo, bo preč, to pa to je treba urediti. In pika. Si pa želite po dveh letih tega korona časa spet ta pravi fešta, ne, po domače rečeno. Še meni se bo zdaj začelo počasi dogajati, ja. Mm. Tako da špili se bo začeli vrstiti. Lepo. Ste pa v vaši svetniški skupini Naše Velenje tudi humanitarno, dobrodelno obarvani. Pozivate javnost k zbiranju zamaškov in sredstev za malega Miloša. Za kakšno dobrodelno akcijo gre? V bistvu, otrok je resno bolan, sredstev ni in smo se odločili pomagati pri zbiranju zamaškov. Sam sem se odrekel v zadnji sejnini, plus tega, da se odpovedujem honorarju, ki ga bom dobil v soboto kot nastopajoči. In tudi Andrej bo naslednjo pač zadevo, ki bo igral, se bo odrekel honorarju za tega Miloša. Kje pa lahko ljudje oddajo zamaške? Ja, trenutno je najbolj vroča točka pri meni v lokalu Bar Pit Stop. Odprt je 24 ur na dan in smo pač videli, da je najboljša lokacija, ker lahko ljudje prinesejo v vsaki uri te zamaške. Mm-hmm. Če recimo se najde kakšno podjetje, ki zbira te zamaške, vi pridete tudi pa prevzamete sami? Tudi, če je treba. Tudi. Kako gledate na te stvari, da je treba na takšen način pomagati ljudem? Meni je to žalostno. Glejte, Velenjska občina veliko namenja za dobrodelne namene. Zadnji so dali za Radio 1 1000 evrov, ampak to je iz proračunskih sredstev. Mi pa pomagamo iz svojim denarjem. Ne, jaz, ko dam, jaz ne dam iz proračunskega denarja, jaz dam iz svojega žepa. Ne. To je razlika, to je treba ljudem dopojati. Jaz recimo svojega denarja 1000 evrov ne moram dati. Če bi bilo pa iz proračuna, mu jih dam 10 tisoč. Rajko, za ne vem, kakje sprejeme za tega, pa za onega. Vsak dan vidimo, da so neki sprejemi za župana, pa za onega, pa za levega. Da se troši veliko tega denarja za reprezentanco, čisto nepotrebno. Da je tega hudo preveč. Začne se pri vsakem posamezniku posebej, ne, kot ste omenili, odpoved sejninam in podobnim stvarem. Seveda, gledajte, jaz sem šel v politiko, da bom stvari izboljšal. Ne zato, da bom jaz sam osebno obogatel in se bom okoriščal kot politik. Mi na kraj pameti ne pade. Ne? Jaz pač sem šel, da bom kaj izboljšal v tem mestu in delam na tem. Pač po svojih močeh. Kakšno bo poletje? Vroče, upajmo, ja. Pa čim manj deža na Visti. Kaj želite vsem našim gledalkam in gledalcem, občankam in občanom mestne občine Velenje? Naj bojo zdravi, pa bogati. Ne samo pri denarju, ampak v srcu. Tako jaz jim pa želim čim več sreče, pa vroče poletje, pa čim bolj pozitivno naravnane in
Pa še nekaj. Pa volite nas jeseni. Lepa hvala in srečno. Gledalke in gledalci, to je bila današnja oddaja Pogledi svetniške skupine naše Velenje na dogajanje v mestni občini Velenje. Lepo se imejte in srečno.